en preparat, ki ga prodaja firma Biovis, s tem, da lahko očistite vaš prebavni trakt v roku 30 dni. Sam preparat je sestavljen iz teh kapsul. To so kapsule, ki so protiglivične, protibakterijske in protivirusne. Sestavine v teh kapsulah so razna zelišča, posušena in sestavljena v tako kombinacijo, da resnično odstranijo iz vašega telesa vse glivice. Jaz mislim, da se ne zavedamo, koliko problemov imamo zaradi glivic. Tudi znaki, da imate glivice v vašem telesu, so lahko srbenje kože po kopanju, razni izpuščaji, srbenje ušes, srbenje nosu, tudi, bom rekla, včasih sinusi in, bom rekla, tisti znak, ki ga že vsi poznamo, ne? Srbenje med prstimi na nogah. Kapsule se jemlje trikrat na dan, resnično redno, en mesec, zato, da ne upade vsebnost teh zelišč v krvi in tudi ne v prebavnem traktu. In potem imate en taki čudežen preparat, to imate vlaknine. To so medicinske vlaknine, ki so sestavljene iz vlaknin pomaranč, iz vlaknin jabolka, semena tropotca, jabolčni pektin in inulin. To je preparat, ki ščiti vašo črevesno floro in ji pomaga, da se hitro obnavlja. Te vlaknine imate 30 vrečk, jemljati jih vsak dan zjutraj na tešče v 2 deci čaja, ohlajenega po možnosti, ker drugače se hitro zgosti. Spije se na hitro v tekočem stanju. Ta preparat vam pomaga kaj? To vam pospeši vašo aktivnost, vaše peristaltike. Nažalost, izredno veliko ljudi je danes zaprtih in vedno več jemljajo odvajal. Vendar, odvajala vedno bolj uspavajo naše črevesje. In te vlaknine pač vam pospešijo aktivnost vaše peristaltike. Peristaltika se začne gibati in enostavno, ko se to začne premikati, se iz vašega črevesja odlepijo tudi obloge, ki so se tam zadrževale leta in leta. In tudi hrana, vsa hrana, ki ste jo jemali in uživali, se je absorbirala preko teh oblog in resnično niste v vaše telo dobili tistega, kar bi lahko vnesli s to hrano. Tako da tudi proizvedete ne dovolj B vitaminov, zato ste veliko krat lahko tudi, bom rekla, slabe volje, pa depresivni, pa bom rekla, ne tako razpoloženi, kot bi lahko bili. V tem kompletu imate še čaj. Čaj je v taki koncentraciji, da ga v bistvu iz ene vrečke naredite 2 litra. Zavreje se 2 litra vode, da noter eno vrečko čaja, počaka 10 do 15 minut in se vzame vrečko ven in ta čaj se spije v roku celega dneva. Tako da imate dovolj tekočine, kot bom rekla, to morate vedeti, da morate vnesti izredno veliko tekočine vsak dan, da vaš organizem lahko čisti odpadne snovi iz organizma. In tudi tukaj imate take snovi, ki čistijo vaše telo. To imate lubje krhlike, janežovo seme, cvet kamilice, kopriva. Vse to vpliva na čiščenje vašega prebavnega trakta, vaših jeter, vaših ledvic. In enostavno, ko boste vse to prečistili, se vam bo vračala volja, vračala se vam bo energija in izredno več snovi boste dobili lahko tudi direktno iz hrane. In ko boste vi očistili vaše telo in regenerirali prebavni trakt, izboljšali absorpcijo živil, potem je vaše počutje, bom rekla, izredno dobro.